Hail the Mighty Lord of Chaos in dobrodošli v novi epizodi oddaje Grom. Tokrat so se odločila za malo drugačen pristop in sicer so naredila krajši prerez medvoške zgodovine, se pravi lokalne scene. Tudi tukaj je obstajalo kar neki underground bandov, ki so naredili kar velik vpliv na lokalno sceno, pa mogoče tudi na malo večjo slovensko sceno. Mrak je najprej delal intervju s Frankom iz zasedbe Leatha Wounds, ki so harali v 90-ih, igrali so pa hard rock in heavy metal. Kaj je Frank povedal? Je bilo zanimivo? Odlično je bilo, veliko sem se naučil iz tega intervjuja, tudi vse življenjsko učenje je bilo tukaj prisotno. Ok, poglejmo si torej intervju s Frankom iz Leatha Wounds. Evo, Frank iz zasedbe Leatha Wounds, daj mi povej kaj o bendu, kdaj ste bili, špilali ste hard rock, a ne? Pojem, kar nasplošno. Pa kaj, vem, to je bilo že kar davnega, tam nek sred 90-ih. Smo se pač tako lokalci malo najdali s temi, ne vem, če se čisto predstavljam, jaz sem bil kot vokalist, potem bil še Kruhi, kitarist, Samo na basu, ne. Smo to pač lokalna preska medvode naveza, ali te metal, pa to variante pač. Pa tako kot vsak rocker, ne, pač poslušaš muziko, vsak, ne vem, en bas prime, en kitaro, pa tako zak. In smo se tam od spodi pod zadrugo, en plec smo dubali. V bistvu so fanti že prej igrali tako sami in pol nekako Frank kao poje, bi probali in tako se pol nekako začeli s temi našimi. Na začetku so bile Little Leatha Wounds, pol smo bili pa Leatha Wounds. In koliko cajta ste pol igrali? Pa bili smo kar tako, bom rekel, ne dve sezone, kaj se ene, dve, tri leta, tako smo nekako iskali tisti svoj stil, v bistvu bolj priredbe, pa nekako je tudi avtorska glasba prišla na plan in pa smo pa tle v lokalnem, bom rekel, klubu, kao, tam pri nogometnem igrišču Snoopy Barne, tam imel pač isto Krasnik in je praznoval 50-letnico in tako smo pač nekako prišli na domačo sceno, se pravi bolj tako občinsko domačo sceno. Smo pa bolj v hišen band kao bili v teh sklopu sobot, ki jih je pa čisto organiziral, plus še drugi bandi so pa tako malo prihajali in to je to nekako tako. In kako bi recimo opisal vašo glasbo? Pa ne vem, ne bi se nekaj tako primeril, kaj se vem, tak heavy metal, no tako majčkam bolj s takim pridihom, kaj se vem, kakšnega melodičnega roka, kaj sem, nekaj progresiva. Kaj pa vam je dajala, recimo, inspiracijo, rekel si, avtorsko glasbo ste snimali? Pa v bistvu je bilo to tako, bolj je bil Kruh, je bil bolj tak, se pravi, temu dežurni krivec, v bistvu že kar nekaj melodij, mislim, tako pač inštrumentala narejenega, ne, s potoma, imel Samo nekaj besedil, nekaj sem jih tudi jaz imel, pač tako že tisti, kaj veš, kaj sam doma nekaj ustvarjaš. Posledično smo imeli pa še poezijo, če se namotam, od Romane Novak se je imenovala, ja, ne vem, če ti je kaj znano, oziroma se, ne vem, tako v redu, bolj taka tako, taka darkarska, kaj se vem, to je v bistvu, ne vem, preko Samota ali kako, preko Kruhja, kako je že ta gospodična, zdaj verjetno že gospa, ne, in nam je dovolila pač, da smo oglasbili njeno poezijo, s tem, da smo lahko delali s njenimi pesmimi, karkoli samo spreminjati nismo smeli, ne vem, pač ni bilo nekaj tako, pač poezija, se veš, nekaj von potegneš, melodija in tako, ne vem, to so bili komadi, ne vem, Eros, Lapis, taka zanimiva, no tako, v bistvu se je kar malo poistovetila z, pač, ne vem, našo muziko pa to. No pa ste, snemali ste tudi, kako je to kaj izgledali takrat? Posneli smo se v bistvu dol v placu, še na tisto staro varianto, na magnetofon, tako kar vsi od enega šusa, ne. Imeli smo še pol priložnost se predstaviti, zdaj ne vem, kako je bilo to širše ali pa ožje, pri Slokarju, ne, na radio, mislim, da je kaj že bil tam, ne, Antena ali kaj, bil še nekaj tam pri Fokulusu pizzeriji, nam bo zdaj reklam delali, ampak tam je bila nekaj, je bil Radio Ljubljana ali Radio Antena, tam smo nekako pol posledično tudi z neko gospodično Sonjo, pa neka Simona ali kaj je bila, kao neke, ne vem, da bi bile menedžerke pa to. Ampak pol s časoma je to nekako, bomo že skrbi pri koncu benda, pač ko posledično, da ne vem, malo neresnosti, malo služba, malo je pol Kruhi še v vojsko in nekako tako, ne vem, Janko kot bobnar je pol neki vmes bobne prodal, kitaro kupil, ne. Pa pol nekako nismo nazaj, mislim, Nisem nikoli tako išlo, da bi se res zaprli ali pa tako šli na sceno. Nismo, ne vem, tako pač. Mogoče smo malo vegetirali ali pa, kaj pa vem. No, kje vse ste pa špilali? Se pravi, večina je bilo tako, ne, tukaj dol v Medvoškem Snoopyju. Imeli smo se tudi priložnost pokazati tako malo na motozborih od Satan's Brothers. Smo ene dvakrat igrali, to je bilo v bistvu bolj tako, v bistvu je bilo tisto tudi zadnj, pa tak koncert, ko uživo, da nas je folklock slišal. Mislim, da je bil tretji zbor v spomin pokojnemu Pilkotu. Tam sem, mislim, da nazadnje tako, da smo res tako ven šli. Kako bi pa recimo rekel, kako bi izgledal doživetje na vašem špilu? Kako je izgledal špil? Pa je bilo kar energično, tako, da ne na izbor pač priredbic pa to. So kar tako, ja, pa tudi folk, ki nas je poznal, je sem bil kar tako, mislim. Moje bi se parirno tako, če bi ustrajal pač v tej smeri kot ena struktura benda, tako. Bili so taki, po moje, lepi začetki ta 90-ta, tako da bi se kjer razbili. No, pa zdaj, pol ste razpadili, ste rekel, zaradi službe, pa zaradi drugih obveznosti, pa tako. Se zdaj še kaj vidite, še kaj vleče, da bi še malo podžemal, pa to? Pa bili so tako, no, pol čez par takih, bom rekel, sušnih let, smo nekako za kolega Jovija se pol nekako, pač človek izražil željo, da je bilo fančem zaigrali. Pa smo ga tukaj v Medvoškem motoklubu malo presenetili za 50 let, ne. Pa pol nekako, Ruh je bil že enemu drugemu bendu, ne, to tam Stigma, to za zmeri skregani bivši. In nekako mislim, da če me spomin navare, pač ne moreš kar pol, ne vem, ali ni hotel, ali to bi vam mogoče bolj sam govoril, znal povedati, ampak ja, bil je tam unemu bendu, itak so bi tam unili, so bi res tako snemali ploščo in tako naprej, ne. Vmes se mi je še tragično zgodilo, in je pač pevc umrl in nekako, ja, bili so neki dogovori, da bi se spet dubali, ampak lej, še v zraku, nikoli ne reče nikoli in, kaj povem, mogoče mu pa ta intervju pripomogel kaj k temu. Reunion, reunion. Tako, tako, tako. No, s čim pol, se mi zdi, ti si začel pol tudi z elektronko ukvarjati. Ma ja, vmes pol malo iz ene... Kako to iz rokarja šel elektronko? Kaj pa veš, greš malo po fercat, ne, pa vas poznaš tako, v bistvu vmes sem malo tole DJ Gabi srečal, da je bilo te plate sukala pa to, ne, in potem nekako tako noter, mislim, nisem nikoli tako se zdaj neki, da bi se šopiral s tem, ampak vidiš še kakšen drug aspekt muzike pa to, ne, pol malo tako dzak, dzak, ne. Smo malo to zaplali, pa mogoče tudi to bolj malo vzrok bil, da pač nismo, ne vem, nadaljevali nekaj, ta rejber, pa nekaj, a veš, ja se moj čisto... Kdo bi to zdaj gledal? Pa danes se še ukvarjaš kaj z glasbo, tako? Ma, ja, le glasba, itak, to je duša, itak, ne veš, če se enkrat nekaj tako, pa lej, bi še kaj probal, ne tako, mogoče... Še kaj ustvarjaš, pilaš še? Ja, lej, vse se da kaj tako, ne. Je nekaj tako materijala, nekaj pripravljenega, verjetno imajo tudi fanti kaj tako, ne, kakšno željo ali pa kaj narejenega, pa vsej, nikoli ne reci, nikoli. Ne, seveda, seveda. Kaj pa kaj poslušaš tako drugače, mislim, pa kaj ste takrat poslušali, recimo, tako kaj so bili tisti bendi, ki so rekli, wow? Ja, lej, kar se mene osebno tiče, imamo itak te klasike, ne vem, Wasp, mene osebno, Metallica, Slayer, bla, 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 ne vem, Type O Negative, recimo, tudi. Pa tako naprej, ne, se pravi, metal, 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 forever, pa to. Pa danes itak še valjda. Pa danes itak hodaš še na koncerte, ne, kaj ti pa danes kaj tako najljubšega videti? Ja, lej, tako, se pravi, vse, kar je tako, ne vem, se pravi, tole četverico sem se ogledal, ne, Metallica, Slayer, bla, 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 Tarja Torunen, vrhunsko, ne, vrhunske predstave, vrhunske muzike, koncerti. Tako, vsega pomalem, no, se pravi. Samo da je žge, samo da je distoržno, da je rock'n'roll, heavy metal. Kako pa recimo za zaključek, pa bi rekel, kako primerjajo tiste cajte z današnjimi, recimo? Pa, kaj pa vem, no glede na to, da se je ta scena, kako je pa takrat tako razvita, pa da je pol malo, ne vem, tako poniknila, hvala Bogu, da se je to vrnilo, tako, da res so spet stari bendi skupaj, ne vem. Stari bendi, ki harajo, spodbojajo druge, itak, elektronka, mislim, tehnologija svoje naredila, to je to, ne, šovi, koncerti, tako, ko morajo biti, tako, ko včasih, ne. Jasno, jasno. The best, a ne, super, hvala, ne, za intervju, na zdravje, čin, gremo žurat dalje. Tako. Evo, iz preteklosti se vračamo na zdaj in sicer šli smo na release party prvega albuma skupine IQ42. Njihov frontman je pa lih tako sodeloval s člani skupine Leatha Wounds. Živo, najprej čestitke za izdan album, novo pečeni, ampak deva se najprej kar malo pogovoriti, zamenil si vse člane, zakaj, kaj se je zgodilo? Ja, v bistvu pozdravljeni vsi. Zamenjal, nisem jih zamenjal, pač odločili smo se po skupnemu pogovoru, da je pač očitno malo preveč rata za fante in je nekako pač prišlo do tega, da se temu nismo mogli izogniti in stvar je pač razpadla in dogovorili smo se pač, da bom jaz to sam fural naprej, najdel sem si novo ekipo in zdaj žgemo dalje. Kako si pa najdel vse nove člane v to kratkem času? V bistvu v Retečah, tam kjer pač band izhaja, je deloval tudi en band, Beli Labodi, če smem tako reči. In so se oni odločili pač po njihovi volji, da mi bojo pomagali, promocija uspela do konca. Po teh dveh špilih, ki smo jih v bistvu zdaj imeli, se bomo pač dogovarjali naprej, kako in kaj. Zdaj, kot zaprisežen punk rocker, kako pa je kaj s to sceno v Sloveniji? V Sloveniji, jaz mislim, da je več bendov dobrih, ki jih dejansko mi poznamo. Zato, ker se mi zdi, da bendi res nimajo velik prilik za pokazati se. Zato, ker v končni fazi, vse veš, pri nam se še skozi najbolj forsira pop, kar se tiče pa punk rocka, punka, metala je pa bilo pa zmeri bolj zahojen. Saj kar se mojega mnenja tiče. Zdaj vas zdaj še malo na plato vprašali, kje ste snemali zadevo? Snemali smo v Grilla studio, Tomaš Kržan v Retečah. Studio deluje ne 2 leti. Studio je zelo napredoval, moram pohvaliti tudi samega tehnika. Zelo dober ambient, domač, predvsem to. Nobene obremenjenosti, vse je šlo tako spontano, pa hitro. Koliko komadov stavlja plato? Ja, 12 komadov, mislim, da je za punk rock band, za punk rock plato, da več kaj dostno. Hitrih, od prvega do zadnjega, pač energije, kakor je. Mi smo se trudili. Kaj pa zdaj načrtujete kaj, kako boste promovirali zadevo? Ja, to je v bistvu pa še čist stvar dogovor, zato ker dejansko niti ni še najbolj razčiščen z unimi prejšnjimi člani benda, ampak jaz mislim, da bomo mi to kar konkretno z jajci furali naprej. Mogoče s spremembo imenom, ne vemo še, res to smo rekli, da se bomo zmenili pač po teh 2 špilih, ampak definitivno ostajamo skupaj. Kje vas pa lahko folk spremlja, pa naroči plošče, pa vse to? Ja, predvsem se mi zdi, da najbolj na Facebooku, IQ42, Facebook, to je to. Drugač gor je tudi kontakt moj, od naše menedžerke, tako da drugače pa po špilih. Tudi vse objavljamo tam, tako da jaz mislim, da kar se tega tiče ne bi smel biti problem. Še kakšno sporočilo za vse punk rockerje, ki gledajo zdaj le to? Ne obupati zaradi naše skromne scene, pa poslušajte IQ42. Čestitke torej punk rockerjem IQ42 za izid prvenca. Mi bomo pa kar ostali malo pri punku, ampak bomo šli malo nazaj v preteklost. Mrak je delal intervju z Branetom Zormanom iz medvoške zasedbe O!kult, ki je imela ogromen vpliv na punkerskem področju Jugoslavije, tako da si kar poglejmo, kaj je imel ded zapovedati. Še ena lekcija iz zgodovine. Na zavodu Cona smo obiskali Braneta Zormana, ki je bil v 80-ih letih znan kot frontman punk skupine O!kult. Uradno je bila zasedba ustanovljena leta 1982, Brane se je za punk zanimal že prej. Hitro pa je na svojo stran pridobil tudi nekaj somišljenakov. Tistih davnih časih, 1980–81, sem jaz hodil v srednjo, oziroma v osnovno šolo v Šentvid, tam sem spoznal Janeta Črneta in sva bila kar dosti v redu frenda. On je bil Šentvida, medtem ko iz Medvod sem se pa poznal z Bogdanom Porento, Matijo Porento in Andrejem Petkom. In tako nekako smo začeli nekako skupaj vaditi, skupaj se učiti pravzaprav inštrumente oziroma delali smo prevedbe raznih komadov od Santane do Stonesov in Beatlov in tako naprej. Čisto zaradi tega, da smo nekako zaštekali, kako se band obnaša, kako se formira, kako se igra pravzaprav vsak, ker smo pač to rabili, ne, enostavno smo bili v tistih časih še čisto brez izkušenj. No in takrat, nekje leta 1981, se je nama z Jantom naredil en tak switch, en obrat, ko sva začela kar intenzivno hoditi, jaz sem bil seveda v Medvodah, on v Šentvidu in sva hodila v FAV, disko FAV, oziroma disko FAV 112 skozi ne vem kaj. In tam pač hodila na te punk evente, tudi koncerte in tako naprej. Energija, ki je nastajala na glasbeni sceni v tistih časih, jim je sledila v srednješolska leta in začeli so nastajati prvi komadi, med njimi tudi Zahvala zahvalam, Za ljudi in Tovariši čigavi. O!kult, kot ga poznamo, so sestavljali Bogdan Porenta za bobni, Andrej Petek na kitari, Jane Črne na basu, Brane pa je prevzel mikrofon in kitaro. Prek Radia Študent so se javili za prvi koncert na Filozofski fakulteti. Ta koncert je v bistvu bil en tak šus, en tak prebojni moment, kjer so v bistvu vsi takratni kritiki, bendi, fani videli, da to v bistvu je neki what, ne, halo. Ogrinc je tal dol padel, Vidmar tudi in bili so totalno navdušeni. Ogrinc je po koncertu v letu, mislim pa našem nastopu, zato je bilo veliko bendov, ne, v hodniku na levi strani, takoj, ko prideš na Filozofsko fakulteto, na levi strani tam je bil odr in potem cel ta prostor je bil poln folka. Skratka, Ogrinc je vletel in je rekel, mi moramo natisniti majčke. Mislim, halo, hej, čakaj, mi smo imeli prvi koncert, kakšne majčke. Mislim, mi je bilo čisto adijo, ne. Takoj zatem so posneli kaseto in se z njo prijavili na festival Novi rok. O!kult ima tudi zelo specifičen datum nastanka, in sicer 4. maj 1982 ob 15:05 uri. Za tiste, ki ne veste, kaj to pomeni, sledi razlaga. 2 leti pred tem datumom, ko smo se formirali, je umrl Tito. To je bila v bistvu ena taka zelo prelomna zgodovinska faza, dogodek, ki je v bistvu naredil to, kar je vse naredilo se kasneje z Jugoslavijo, z vsemi temi odcepitvami, vojnami in tako naprej. Skratka, tu je bil tam en tak moment, ki je v bistvu bil prelomen. Zelo, zelo prelomen. Vse takrat še nismo vedeli, koliko zelo prelomen bo, ampak v tistih časih je bila pač samo ena, v državi bila ena taka ogromna, velika žalost, ne, ker se je to zgodilo in neka nesigurnost je zavladala. Zato, ker v bistvu je bil vse en prazen prostor, ker to je bil človek, ki je bil prezenten, močan, ki je bil v bistvu kult. Iz tega izhaja tudi ime benda. Ni šlo za nekaj okultističnega, pa čeprav si Rok to na smrt želi. Ime je sestavljeno iz pozdrava človeku, ki je predstavljal nekaj ultimativnega. Po politološk se temu na FDV-ju reče kult osebnosti. V tistih časih smo mi razumeli, oziroma jaz sem razumel stvari kot takole. Imamo v redu sistem. Sistem je v redu zasnovan. Gradi na neki pravičnosti, na sodelovanju, na neki solidarnosti, na vseh teh platformah, ki so izhajala iz davnih časov delavskega boja in so bile pridobljene neke pravice znotraj delavstva. Ampak potem imaš ta sloj politični, ki pač to seveda zlorablja in obrača v svojo smer. To je seveda proces, ki se dogaja kjerkoli in dan danes v tej eksploataciji in brezmejnem vladanju in brezosebnem zlorabljanju položajev in moči je pa to sploh eksplodiralo. Ampak v tistem času sem razumel ta sistem kot v redu postavljen, kot delujoč, kot nekaj, kar je pozitivno za skupnost, za ljudi, za posameznika, v primeru, da se ta sistem ne zlorablja. O!kult je vedno zavzemal več pozicij, enkrat na strani družbe, drugič na strani oblasti. To se je videlo tudi v besedilih, ki so bila v štartu napisala zelo direktno, nato pa so bila sestavljena na podlagi citatov in vse skupaj je bilo povedano malo med vrsticam. O!kult so bili na sceni tudi eden izmed najbolj cenzuriranih bendov, nad njimi je skoraj vedno bdela policija, ali drugače rečen služba nacionalne varnosti. Na Novem roku dve skladbi nista šli v prenos, radijski prenos, ki se je dogajal na nacionalnem radiju. Tovariši Čigavi pa mislim, da zahvala zahvalom, ker so me preveč direktne in zaradi tega smo mogli te dve skladbi uvrstiti na konc svojega programa. To je bila zahteva radija kot soorganizatorja in takrat, ko smo mi to živo v Križankah igrali, izvajali, so oni prekinili in dali nekaj drugega noter v program in potem so se spet vrnili v živo, v neposreden prenos. Tako je pač delovala ta cenzura, medtem ko cenzura v punk problemih in tribuni v parih objavah, kjer so bili naši teksti, oziroma so bili mišljeni, da bodo naši teksti objavljeni, so bile pač črne fleke. In v bistvu te črne fleke so bile tudi zelo fajne, zato ker v bistvu že v ideji O!kulta, ki se je nazoval tudi na določene art, umetniške izkušnje iz preteklosti, iz ruske avantgarde in podobno, predvsem na Maljeviča, od katerega so vzor oziroma črpali tudi Lajbah po drugi strani, ki so imeli čist drugačno izkušnjo, čist drugačno zgodbo so peljali, ampak v bistvu tu smo se nekje združili v tem, ker oni so pač vzeli Maljevičev črni križ, mi smo vzeli Maljevičev črni kvadrat. Brane je bil tudi idejni vodja skupine in glavni tekstopisec. Zanimanje za družbeno in socialno dogajanje je zlival na papir, poleg tega pa je skrbel tudi za imidž in dodajal nove ideje za delovanje skupine. Te ideje sem pa v glavnem jaz razvijal in jih nekako koncipiral, dajal tekste, dajal neke druge pomene, ne vem, da smo si dejali badge, delavske uniforme, oziroma šel sem na Povšetovo, nabral 10 ali 5 kompletov zaporniških oblek, ki so postale naše uniforme, recimo na koncertu v Šentvidu leta 82, konc leta, ko smo snemali material za prvo kaseto. Razredni boj je edino gibalo zgodovine, ki smo ga izdali pri založbi Škuc oziroma galerija Škuc. Ja, ne vem, pač mene je to zanimalo, zelo sem bil predan temu in v bistvu ideja tega punka pri O!kultu se je udejanila v bistvu v tej angažirani smeri, v tem, da je treba stvari analizirati, povedati iz tega, recimo, lahko bi rekel, anarhističnega stališča, kot so ga delali oziroma analizirali oziroma se ukvarjali s temi družbami in tako naprej, v Crass ali pa Poison Girls, ta scena v Angliji. Skratka, ta angažiran pristop do družbe, do posameznika. Namen benda je bil zrcaliti in pretvoriti družbeno dogajanje, hedonistično obnašanje in razgrajanje člane ni nikoli zanimalo. S spreminjanjem družbene situacije se je spremenil tudi bend. Preimenovali so se v O!kult institucijo in začeli navdihe jemati iz postindustrialnega vala. Z analiziranjem raznoraznih tekstov, od anarhistov do levih, do desnih, teoretikov, filozofov in podobno, sem prihajal do tega, da v bistvu država je tista gmota, tisti cegel, ki se razrašča. Razrašča se na račun posameznika, na račun njegove svobode. To seveda se je pa zdaj zgodilo v kompletu, dan danes, se pravi 30 let kasneje. Ampak v bistvu ta proces me je zanimal in zaradi tega smo se tudi preimenovali v O!kult institucijo. Ker v bistvu institucija je bila ena osnovna, recimo, celica, znotraj ene večje celice družbe, države, ampak je imela že te državotvorne oziroma državne neke paradigme, neke norme, neka pravila in je bila v bistvu kot takšna še bolj odsev te države, še bolj preslikava realnosti. S tem prestopom so naredili tudi preobrat v fanbazi, a pridobili status mednarodnega benda. Špilali so v Berlinu, Amsterdamu, Cirihu, Ženevi, Milanu, kjer so igrali na otvoritvi dvorane Helter Skelter. Takrat, ko smo bili predskupina Einstürzende Neubauten tu v Ljubljani, sicer mislim, da bilo to 84. leta, v bistvu bil za folk je bil totalen šok, ne, ker v bistvu tam, da imaš dva bobnarja, dva basista, perkusionista na neki metalni konstrukciji, ne, mene, ki kričim tam brezumno državotvorne parole, ne, mislim, to je bil v bistvu res, ne, totalen hudobrat. Ta faza je bila tudi zadnja faza skupine, trajala je do leta 86. Iz tega obdobja so posneli LP s 4 daljšimi komadi z naslovom Kraft, Energij, Intenzitet, Arbeit, ki pa so tudi edini studijski komadi, ostalo je bilo posneto na koncertah. Zaradi drugih obveznosti in drugačnega zanimanja za glasben stil je skupina posledično razpadla, na isti dan, kot je bila ustanovljena, 4. maj. Tudi danes bi potreboval kakšen podoben band, da bi odseval družbene probleme, ampak to ne bo O!kult. Ne kot O!kult, kot kaj drugega, ja, ampak kot O!kult ne. Mislim, O!kult je to, kar je bilo takrat. To je bilo od leta 1982 do 86 in tu ga želim, da ostane. Imel sem ideje, mislim, sem tudi se igral, delal neke tehno, drum and bass, noise, zadeve, predelave, remikse, recimo, ampak tako čisto za intimno uporabo, ne, ampak vedno sem prišel do tega, da v bistvu ta material, ki je bil, je dovolj prezenten, dovolj surov, dovolj direkten, da stoji enostavno, čeprav so posnetki tako, nekateri so bolj ali manj v redu, ampak glej, to imamo in to smo naredili in to je tisto, kar smo mi bili. Mi smo takrat živeli s temi idejami, s tem mišljenjem v teh formatih, v teh platformah, recimo, ne. In to sem želel, da to ostane tam, v tem prostoru, ne. Lansko leto so O!kult praznovali 30. obletnico ustanovitve. Istočasno je vojni ubežnik iz Bosne na Švedskem v svoji ljubiteljski založbi Ne Records izdal singel Mladi imajo moč. Septembra bodo na vinilu izdali tudi skoraj kompleten material, ki so ga posneli leta 1983. Pod naslovom Razredni boj je edino gibalo zgodovine. Tokrat pa se bo plata imenovala Država. Za konec je Brane povedal tudi, kaj vse je odnesel iz obdobja punka in skupine O!kult. To je bilo v bistvu zelo dinamično in zelo polno obdobje moje post-teenagerske mladosti, ne. Tu sem v bistvu pravzaprav se ustanovil oziroma formiral kot jaz, kot človek, ki ima nek odnos do družbe, do države, do skupnosti. Našel sem kroga prijateljev, ki so še vedno moji prijatelji, znanci, sodelavci in sem jih seveda iz te točke naprej širil. Ja, v bistvu in predvsem me je formiral kot to, kar še vedno sem, kot glasbenik, kot skladatelj, kot človek, ki se intenzivno ukvarja z zvokom, z glasbo na zelo drugačnih področjih. In tako, ja, v bistvu to je bilo kar zelo pomembno, pravzaprav, da se mi je ta zgodba dogodila. Zabredimo iz preteklosti nazaj v zdaj. Rok je šel dokumentirati prvi koncert skupine Black Diamond v Orto Bar. Da vidimo, če je Roki se izkazal. V Kadilnici of Dead, kamor se greste lahko zakajati vsak četrtek v tednu, so novinci na metal sceni Black Diamond odigrali svoj prvi koncert, na katerem so v celoti udružili sveži prvenec Last Man Standing. Ustanovitelja benda Nejca in Igorja smo gostili v prejšnjem Gromu, tako da če hočete zvedeti več o bendu in albumu, se oglejte našo prejšnjo oddajo. Jaz se bom namreč osredotočil le na koncert. Black Diamond so kljub temu, da je bil to njihov prvi koncert, v Orto pripeljali kar nekaj svojih privržencev, ki so si že poslušali ploščo in so želeli še potrditev, da band klapa tudi v živo. Veliko ljudi pa je prišlo iz Firca, a zdi se mi, da so odšli potešeni bolj, kot da bi si privoščali pocen prostitutko v Dragočajni. Band nam je postregel s konkretno instrumentalno izvedbo, največ oči oziroma ušes pa je bilo uprtih v vokalista Žaka, ki je nekdaj pel v speed metal zasedbi Turbo, heavy metal skupini Jersey, kasneje pa se je podal v mehkejše vode in vrisko pri Divjih jagodah in Mary Rose. Žak je dokazal, da še vedno paše v metal sceno, kljub temu, da se pospešeno bliža Abrahamu. Razen malo patetičnih nagovorov publiki, ki so me spomnili na Dominika Kozariča pod vplivom sintetičnih poživil, je Žak odlično vodil koncert in dokazal, da je še vedno en najboljših rock oziroma metal pevcev na Balkanu. Odlično je tudi ritem sekcija. Klemen Markel, ki zadnje čase največ koncertov odigra z Drinkersi, je vidno navdušen pokazal svoje Nico McBrainovske vragolije in ni bilo težko opaziti, kako z veseljem spet bobna v metal bandu. Ni mu za zamert, da se je verjetno že mal naveličal ropotati razne punkerske ode pijančevanju, in mu je primankoval progresivnega metala. Urban Medič, ki ga poznamo iz skupine Prospekt, je odlično pulil strune bas kitare. Škoda le, da se je držal v zadju in ga na odru skoraj ni bilo opaziti. Masterminda benda Nejc in Igor sta bila nad prvim nastopom vidno navdušena. Tudi kitarsko sta konkretno upravila svoje delo, upam le, da bosta v bodoče na odru bolj energična. Res je, da gre za kompleksno glasbo, a vsem kakšen premik več na odru z njune strani ne bi škodil. Black Diamond so dopolnili pomemben prostor v slovenski metal sceni, saj smo že pogrešali kakšen kvaliteten progresivni band. Ekipa Groma jim želi čim več dobrih koncertov, tako na naših tleh kot v tujini. Ker ste že lepo vzgojena publika, vas zdaj čaka tudi koncertni napovednik. 35. Tomcat v Kadilnici of Dead. 4.6. Suffocation, Sefali, Karnič in prijatelji v Gali Haliji. Na dan vse svetovnega oboževanja Slayerjev 6.6. v cvetličarni Metal Days Warm-up z Noctiferijo, Metal Steel in Dead Dildodrom. Prav tako 6.6. v Kadilnici of Dead Armarot. Spet se k nam vračajo Saxon, 12.6. v Kino Šiška, v podporo pa jim bojo Metal Steel in AC Angry. Dan kasneje Grimoire v Kadilnici of Dead v Ortu. 18.6. se vračamo na These Nuts, Caliban in Doomsayer v Galo Haliji. Seveda pa 20.6. pridite podpreti Arrow of Hate in sicer tudi v Kadilnico of Dead v Orto Bar. 25.6. pa pejte malo mošat na plažo, na beach party z Asking Aleksandrija, prav tako v Gali Haliji.